Добър вечер, доктор Остравършникова. Толе моя Лия, та тренутък спи. А не жава. Хилих се на ту странда, къс му видно на другом концу, а не. Мама по пътуле не ке умис. А разлог да снимам тале видео е следечи. Желела би да видите па уси тисти мои совражники, ки се на усе претеге трудите да се ми пса одозаме мене па пошлете ал в запор, ал па у поле. Да си погледате тале видео. Kako sta mene moja dva ljubčka vesela, ko pridem jaz iz štacune. Ja, takole, sam za oris, doktor Ostrovršnikova. Danes sem se srečala z eno zelo srčno veterinarko, kot verjetno že veste, in sem vam tudi napisala v pritožbi zoper vas. In če ta pritožba ne bo zalegla, bom šla še više. In še više, in še više. Ker mene ne boste diskriminirala, ne boste razdirala moje družine, ne boste me diskriminirala oziroma stigmatizirala in ne bom dovolila, ker Filip in Lija sta že dovolj stara, da sta se me toliko navadila, da me imasta rada in da bi bilo po mnenju tudi te veterinarke, da bi bilo življenje za njo sila traumatično. Ja, seveda bi se navadila in tako naprej, ampak mene ne bosta nikoli pozabila. Nikoli. In to vas malo žre. A ne? To vas malo žre. Da mi jih niste mogli vzeti takrat, ko sta bila še dovolj mlada, da bi me lahko pozabila. Zdaj sta pa že 3 leta stara. Tako da naj vas bo sram. Sram naj vas bo. Zato, ker jaz na dan vidim vsaj 5 psov, ki so na verigi, nerazčesani, ne ali, ampak in, nerazčesani, v boksih, premajhnih, polni dreka, sprehajani, mogoče enkrat na teden. Ali pa, če ne to, grejo pa lastniki, ne skrbniki, ker to zame ni skrbnik. Ali pa grejo lastniki v drugo skrajnost, pa imajo hišo, pa grejo, pa,
pa grejo psi izven njihove lesnine in se šetajo po tračnicah, po cestah, po celi vasi. Kdo ve, kaj se dogaja za štirimi zidovi? Ali so pa zaprti v hlevih, polni bolh. Zadnjič mi je ena ring, kje smo bili? Nekje pri Trebnjem. In toliko me je imela, da bi žensko nadrla, ker je imela toliko lepega psa na dvometrskem pa pol štriku. Ne štriku, verigi. In me je imelo toliko, da bi jo nazjala, ampak sem rekla, da z nasiljem ne bom nič dosegla. In sem ji prijazno pristopila, dobar dan. Sem rekla, gospa, vas lahko nekaj vprašam, pa ne bi tjeza, ker ne mislim nič slabka s tem. In dejansko sem ji tako pristopila. Sem rekla, zakaj imate kužka na verigi? Je rekla, ja, pa če imamo vse odprto. Sem rekla, pa se jaz kakšno manjšo, ne, poskušala sem ji pomagati. Ampak na Dolenjskem, z mojim stricem vred, ne, živali niso za obajto, pa moj fotar je istega mnenja, zato je dal ubiti 5-letnega psa. Nej me fakr toži, ker imam v njem toliko zapovedati, da... Tako, ko se pa on ljudem laže, to je pa... Ne, v eter ne bom povedala. Pa ne zato, ker bi se bala tožbe, ker puj, prasec ni vreden moja energija. Take živali rešujte, doktor Ostrovršnikova. Pa take živali, ko je tist parkilski pes dobil kar fajn batine strani tiste ženske. Ne? To so ljudje, ki ne spoštujejo živali. Vsi, ki jeste meso, ne spoštujete živali. Ne se mi fucking pedenat, da vam je mar za živali. Danes sem bila ne v vaši pisarni, ampak tam v prostorih veterinarske inšpekcije. In vidim neke kako se že reče, te liflete, brošurce, kakšne bolezni imajo te živali. Je normalno, če jih pa fucking šopate z 20-imi približno, vsaka država ima pač drugačne regulacije oziroma drugačno politiko, kako se ravna z živalmi v Sloveniji, očitno ni nobenega nadzora, ker drugače ne bi prišlo do stanja tistega konja, ki je mogel biti umrjen, da ne govorim o numeroznih kmetijah, kjer so živali vsaj do, jaz bom uporabljala človeške izraze, zato ker so jih živali to zaslužijo, zato ker ljudje smo tudi živali, ne, izhajamo. Do kolen v lastnem dreku. In ko ta ženska vprašala kmeta, zakaj ne počisti, ja, se bojo itak šli kmalo za kolo. Gospa je prijavila to je bilo nek na Bledu, gospa je prijavila to veterinarju, veterinar je tako z levo roko malo zamahnul, ne, češ, ja, tako je, ne, tako je. Da ne govorim o tem, kako zvem in odkar sem na cesti, zvem veliko več informacij, verodostojnih informacij, kakšen je sistem, kaj se dogaja, ker mi ljudje zaupajo, zato ker si mislijo, brezdomka, se ne bo nikomor povedala, ali pa se ne vem, kako mi je ime, ali pa ne, pač povejo ti.
In meni sta dva varnostnika jasno in glasno povedala. In njihova verbalna komunikacija se je popolnoma ujemala za telesno komunikacijo. In sta povedala, da... In zdaj bom povedala, jaz tukaj nikogar ne obsojam. Sam to bi rada povedala. In ne lažem. Jaz bom sam povedala v eter, kaj sta mi povedala, kaj sem slišala. Povedala sta, da policija, še posebej v Prekmorju in na Primorskem, podpira pasje borbe. Jaz sem se tako zgražala, rekel, gospa, vse to je splošno znano tam, v tistem okolišu. Sem rekla, ne morem verjeti, meni gre na kozlanje. Je rekel, gospa, Narner smrdi. Sem rekla, ne, se res ne. Tako da, jaz si nekako predstavljam, glede, da imate zelo tesne odnose s policijo. Dajte malo razmisliti. Dajte malo pogledati v črte vaših sodelavcev. Tako, kot sem pa jaz, pa prosim, pustite primeru. Ker, če boste še nadaljevala gonjo proti meni, in jaz imam zelo močno intuicijo. In zdaj je bila že tretja intuicija, ki mi daje vedeti, da mogoče ravno ob tem trenutku pišete odločbo za ozdem, če jo že niste napisala. Ne? Tako da jaz vam predlagam, svaka čast Andreji iz Kopra, ki vodi društvo za živali iz Kopra. Vsaka ji čast. Njej pa kapo dol. Njej pa kapo dol. In da gre Simke iz društva za srce za bule branit tisto baburo nasilno, ko je pretepala bogega par kilskega psa, češ, da je psa razdvajala, ki je videl očitno, da je po njem odrihala. To zame ni zaščitnih živali, pa se ima pa za godfaderja. Mene glava boli. In vi take ščitite. Jaz sem že zdanej gotovila, da se mogoče kakšne niti prepletajo med njim, pa med vami, pa med policijo. Ne bom trdila, ker pač ne morem vedeti, ker če se to dogaja, boste institucije to pretkano in elegantno skrivale. In boh ne dej, da vam kdo očita. Packa fucking jaz, a ne? Packa jaz. Ja. Zdaj me imate pa na piki. Zdaj, ker sem fucking whistleblower. Taki ko Andreja, pa jaz, pa še nekaj nas je. Taki smo ta pravi. Ne vi. Ne Simon Mihorič. Pa tist njegov prijatel, ko je tam na Fužinah. Sej veste, o kom govorim. Tako da, zdaj se komaj zadržujem, da bi še kaj več povedala, ampak ne bom. Zdaj, ker jaz imam tako krasen pogled na tale dva moja srčka. Pa vam bom še enkrat pokazala. Pa ne bo to zadnjič. Ker tale dva ljubčka boste z mano ostala. Ker če mislite, da mi jo boste vzela, ste se spravili na napačno osebo. Če mislite, da ste vi zajebana,
opravičujem, pa je samo uporabila besedo za jo. Znam jaz biti še bolj. In za tale moje dva pasja otroka se bo morila. Zob za zob, doktor Ostrovršnikova. Diskriminatorna ste bila že od začetka. In jaz vem, zakaj. Najbolj zanimivo je, kadarkoli policiji domnevno posamezniki v policiji širijo meni laži, da sem pedofilka. In, a ne, ja. Tako da, če je to res, potem ni čudno, da se ljudje tako agresivno obnašajo do mene. In potem ni čudno, da mi policija piše položnice po tekočem traku, kar tako, kar nekaj. Upoštevajo izjave nasilnežev, moje pa nikoli. Čeprav sem večkrat angažirala odvetnike za sodno varstvo. A ni to hecno? Vedno se je upoštevalo mnenje nasilneža, ne moje. Ha? Ok, zdaj grem pa jaz mojim žabam. In grem malo masirat, preden čist zaspita. Tako da... Ličika, boš pozdravila doktor Ostrovršnikovo. Boš pozdravila, pridna punca si. Pridna punca si. Mama te ima rada. Evo, idemo se Filipa. A ne Filip žaba. Mama te ima rada. Mama te ima rada. On mi vedno da roko na mojo roko, kadar se mu približam. A ne, srček? Prina žaba si. Tako. Lahko noč vam želim. Pa še enkrat, dobro premislite. Če želite biti boj z mano. Ja, ste inštitucija. Imate policijo za sabo. Policija, ki laže, ki me javno razglaša domnevno, da sem pedofilka, da sem drogerašica, da sem lažna žrtev spolnega nasilja. Kaj še? Oh, se bi se še kaj našlo. Ampak na mojo srečo to ni res. In zato sem še vedno živa. In zato sem še vedno prisebna. Veste zakaj? Zato, ker imam dobro srce. Oh, vi se kar smejte. Vi se kar smejte. Bomo videli, kdo se bo zadnji. Lahko noč vam želim.